Jo. Mamo, zdrav banda, gledate v svežilno fronto in z nami je danes Džiza. Zdrav, Džiza. Govorimo o trepu, pod žanru repa, nekako s temi šuškavimi trenirkami preplavo slovensko sceno v zadnjih dveh letih. Odkot in zakaj se je sploh trep pojavil? Trep je bil prostor, kjer so izmenjevali droge. Pač v tej formi drugačnega hip-hopa med zahodom in vzhodno obalo je obstajala Atlanta na jugu, ki je bilo bolj umazan in iz kjer so prihajali pač UGK, Outkast, Goody Mob. In oni so to besedo trap začeli zelo, zelo gond kot ta prostor. In iz tega se je pol počas, ampak zanesljivo formiral nek žanr. No. Ampak zakaj trap? Ker je jug rabil neko svojo formo znotri hip-hopa in ker je bilo tam še toliko več drog, mislim, da oni niso šli delati žanra, ampak so se enostavno naveličili vseh teh samplingov, the 90s hip-hopa. In so preprosto začeli pač s tem Rolandom 808 delati stvari. So pač naredili nek svoj zvok, ne da bi šli tako organsko razmišljati o njem. Zares pojav trepa je pa zelo konc 90-ih. Recimo pojav Gucci Mane ali pa plošča T.I.A. Trap Music, ki je pa po mojem 2003 vam prišla. V Sloveniji je pred cca 10 leti so se začele traparije, Morar je bil na sceni, ampak nekako se ni to prebilo v spredje. Ne? Zdaj pa je trap bolj kot neko odpremo medije povsod. Kam ga bi ti dal? V mainstream ali alternativo in zakaj? Gladko v mainstream, s tem, da ima težavo, da nima radijske pozicije, recimo v Sloveniji, za tako glasbo. Ti se potrudiš, da štekaš besedila? Meni je besedilo pri hip-hopu najbolj važna stvar. Se potrudim, vem, da eni itak jih nočejo povedati, da eni samo pač neke asociacije ven potegnejo, pa pol, da se jim to rima ali pa tudi ne. Ne, zato, ko praviš, da je trap trol. Trap kot žanr vsekakor je trol. Ne? Ta original trap, ki je prišel, je še za objem te drugeraške tematike. Potem pa, ko se je razvil in šel v mainstream, je ratom pa nek protipol zgrajenim, lepo plastenim reperskim bitom in reperjem, ki so imeli političen in zabaven in vse te statemente v enem. Trap je več ali manj seveda fora in zajebancija. Pol ne pričakuješ, da bo je čez 10 let. Kot Dylan, ki je dobil Nobelovo, da bo en trapper pol dobil za svojo intimistično poezijo. Lahko bo prišel kdo v Rock'n'Roll Hall of Fame. Ampak to bo eden, ker oni iščejo v bistvu po žanrih nekoga, ki je zaznamoval nek moment. Tle jaz vidim v bistvu trenutno samo Gucci Mane, ki bi lahko zgodovinsko ga umestil v nek prostor in čas. Potencialno še T.I., vse ostalo pa težko. Kaj pa, če smo videl sam prestara, pa ne štekava? Jaz vem in upam, da ne. No, ampak vse en je pa en vidik, ki ga ne morava zanemariti, da je komercijala tudi v tujini pograbila trap. To je v zuni pač vezano na pop kulturo. Te rumeni mediji, ne, ki v bistvu veliko delajo za trap, ne, ker te ljudje so pripravljeni narediti 100 neumnih tweetov, pa Instagram postov, pa vsega. Ne. In se grejo v bistvu v komercijalo. Ne. Se pač Cardi B, ki jo enico v trapu vrščajo, pač ona sama za pop izvajalca. Nimajo sploh več to, mi smo rap estetika ali pa hip-hop. Tako, to je to. To je to. Za oddajo sledijo s Pambuzlanije, midva pa nadaljeva pogovor na YouTube. To je to. Od spodaj lahko komentirate, če vi poslušate trap ali pa če ga ne. Zakaj? Ima še ti kako vprašanje? Ne. Ne, ga nič ne zanima. On vse ve. Tako da, to pa pošerite pa polajkite, če vam je všeč. Adio. Čau.